V tej nalogi računamo kosinus 105 stopinj minus kosinus 15 stopinj. Torej imamo razliko kosinusov, uporabimo to formulo. Predstavljamo si, da je 105 alfa in 15 beta in samo vstavljamo te vrednosti noter. Torej minus 2 krat sinus 105 plus 15, ulomljeno 2, potem pa krat sinus, zdaj pa alfa minus beta, ne, 105 minus 15, ulomljeno 2. Poračunamo te ulomke in imamo sinus 105 plus 15 je 120, deljeno z 2 je 60. Potem pa krat sinus 105 minus 15, to je 90, deljeno 2 je 45. Je enako, to so zdaj spet samo vrednosti, mi to poznamo, ne, iz tabel kotnih funkcij. Sinus 60 stopinj, to je koren 3 ulomljeno 2, sinus 45 je pa koren 2 ulomljeno 2. Torej imamo minus, dvojka se lahko pokrajša, koren 3 krat koren 2 je koren 6 ulomljeno 2. In to je tudi končni rezultat te naloge.